copriremo nella polvere con il 7 minuti per massimo 13 minuti. Pa to pomeni, da nam bo taksist te 3 minute, ko nas čaka na lokaciji, že zaračunal čakalno uro? Ne, taksimetra se prižge po strankah pilota. To pomeni, da če bi tukaj zžigal taksimetre, jaz mislim, da bi bilo pečeno v kokrečno. Da bi bilo, oziroma da bi strankah. Po strankah se se zelo, da bi bilo taksimetre. Če se taksimetr torej prižge še le, ko stranka sede v vozilo, pa se čakalna ura lahko prižge tudi že med vožnjo, kar pa seveda vpliva na ceno prevoza, ki je na isti relaciji vedno drugačna. Ko ne bo ista pot, ki se ima rekli taksi, nekaj taksi na taksimetar, pod 15 km na uro se prižge avtomatska čakalna ura. Ne? Je to tiskaj, da ima celih ponovadi štotnina, kilometra pa čakalna ura. Čakalna ura se prižge na vse cenokolik, oziroma pod 15 km na uro. Ne? Ker v taksiju načelo na ni fiksnih cen. In tudi če se pelete od točke A do B, pride, ne vem, 8 evrov nazaj, bo prišlo 57-28, nekaj nikoli ni isto, pa tudi če nisem otvoril. Tako da, približno cena pa skozi isto, ampak tudi tako ne vem. Teče čakalna ura in na cilj morda prispemo poznaj, kot bi si želeli. Zato pa nas čaka le še korak, preden se kvadratek na zemljevidu iz modre spremeni nazaj v zeleno. In če ste med tistimi, ki pri sebi nikoli nimajo gotovine, brez skrbi, plačate lahko tudi s kartico. Pri nas vse 350 vozil na možnost plačila s karticami, če se primerja, da stranki zavrne voznik, kako je člov, skarto, to lahko gre ban ne razplača. Potem imamo plačilo prek aplikacij, možno vmesti kartico, kada ikon vota naročiš, klikaš plačilo prek aplikacije, voznik samo potrdi znesek in pa gesti kot ga reči. Oba zbutili imamo. In katero plačilo sredstvo je najpogostejše? Mislim, da kar raste tudi zdaj plačilo s karticami, da bi rekel, pozivi, ogromno pozivi prek aplikacije. 15% vozijo prek aplikacij, da se ljudje mlajši uporabljajo to, te večinoma počujejo. Mladi počujejo še z karticami zeleno. Ker to so zneski 4-5 evrov, da nimajo gotovine vladi s karticami. Ampak rečemo, da je pol polno, da ni gotovina, da ne pomladuje gotovina, ampak je prepolovito kartic pošljeno. Zadnje dve let imamo vsi kartice, nekaj da zdaj spodaj, ker kartice kar ne. Tako, strošek prevoza smo poravnali in vozilo, s katerim smo se pripeljali na cilj, se v klicnem centru zopet obarva zeleno in že je na voljo, da sprejme novo stranko. Koliko strank oziroma koliko